4. oktobra na god svetega Frančiška Asiškega je papež Frančišek za novega ljubljanskega nadškofa imenoval provincijala frančiškanov patra Staneta Zoreta. In zelo sem vesela, da je v nocojšnjem prazničnem večeru nadškof Stanislav Zore naš gost. Dober večer, nadškof, gospod Stanislav Zore, seveda najprej iskrene čestitke ob vašem imenovanju, tudi v imenu naših gledalk in gledalcev. Tudi vi lepo pozdravljeni, dobro večer in vsem, ki naju gledajo, ki naju slišijo, in se zahvalim za čestitke ob imenovanju in ravno tako se želim zahvaliti tudi za vse tiste dobre želje in za vse molitve, za katere vem, da sem jih deležen v vsem tem času in ki mi dajejo neko zagotovilo, da smo sposobni stopiti skupaj in živeti in delati za dobro teh naših ljudi. Povejte nam, gospod nadškof, je bilo vaše imenovanje za vas tudi presenečenje? Ja, zelo, zelo veliko presenečenje. Pravzaprav kar popolno presenečenje, tako da sem nekaj časa lovil sapo. Seveda, potem, ko ste tudi drugi izvedeli za imenovanje, takrat sem jaz že vedel za to, ampak 2 dni, ne več. Je bilo težko reči ja? Težko je bilo reči ja. Človek se zaveda odgovornosti, vsaj okvirno se zavedaš odgovornosti, ker v podrobnosti vseh zahtev službe ne poznaš, pa vendar je že ta okvirno zavedanje odgovornosti dovolj veliko, da vse tiste pomanjkljivosti, ki jih imaš, in vse sposobnosti, ki jih nimaš, toliko bolj stopijo v spredje in te posvarijo, da ne rečeš kar z lahkoto ja. Tako kar veliko stvari, ko smo gledali, se je nekako, če tako rečeva po domače, poklopilo. Ste redovnik, imenoval vas je papež Frančišek, imenoval vas je na god svetega Frančiška, pravzaprav preveč stvari, da bi rekli, da so lahko naključje. Najbrž, da res niso naključje, ker je uspelo, da se je vse tako izšlo. Res je, papež Frančišek me je imenoval, ampak je bil tu postavljen tudi rezervni datum, če smem tako reči, če morda ne bi uspelo vsega procesa speljati tako hitro, ker dejansko sem rekel, tu je šlo za 2 dneva, slaba 2 dneva, da od moje privolitve pa do uradnega imenovanja iz Vatikana. Je pa res, da je papež Frančišek in seveda tudi naš gospod Nunci želel, da bi bilo to na god svetega Frančiška na 4. oktobra in na ta način simbolika dejansko bolj izstopi. Povejte nam, kdaj ste se vi osebno srečali z likom svetega Frančiška Asiškega? Z likom našega Frančiška sem se srečal pravzaprav bliže, potem, ko sem prišel k frančiškanom. Prej nismo imeli nobene posebne povezave s frančiškani, res, da so prišli v našo župnijo nasela iz Kamnika, včasih maševati, včasih spovedovati, včasih za kakšno slovesnost, ampak to je bilo vse srečevanje oddaleč. Potem pa, ko sem prišel k njim, to je Božje delo, Bog vodi človeka, sem se pa začel srečevati z likom svetega Frančiška pobliže in mi je bil vedno bolj drag in mi je še vedno to navdušenje raste. Tukaj se mi zdi, da je prav, da pri Frančišku nekoliko povem, da me ne navdušuje njegovo navdušenje nad pridiganjem pticam, pa nad navdušenjem nad rožicami. Tukaj sam osebno vidim žal neko romantično degradacijo svetega Frančiška. Frančišek je močan in Frančišek je Frančišek v svojem odnosu do Boga. On se je
zagledal v Jezusa Kristusa tako zelo močno, da je želel živeti evangelij v vsej pristnosti. In iz te želje po živeti evangelij, po postajati drugi Kristus, je naredil jaslice v Greču, kjer pravi, da bi na nek način s telesnimi očmi mogel videti vse tisto pomankanje, ki sta ga trpela Božji sin in njegova presveta mati v Betlehemu. V tem navdušenju za Kristusa, za učlovečenega Boga, za Boga, ki stopi v naš svet, postane eden izmed nas, je tudi premišljeval o Jezusovem trpljenju. In nekateri umetnostni zgodovinarji pravijo, da je Frančiškov odnos do Jezusovega trpljenja začel spreminjati podobo križa, razpela kot takšnega. Prej je bil Kristus na križu zmagoslavni Kristus, ostali Kristus, Kristus z diademom. Frančišek pa vidi na križu trpečega Kristusa, Kristusa s trnjevo krono. No in v tem Kristusu in v njegovem odnosu do očeta Frančišek potem vse sprejema kot svoje brate in sestre. Vse ljudi in tudi naravo, tudi stvarstvo. Ne samo živo naravo, tudi sonce, zvezde, mesec, veter, vodo in tako naprej. Vse prihaja iz Božjih rok in zato je vse njegov brat ali sestra. Ampak zaradi Boga, ki je oče. Ne, ker bi bil Frančišek romantični zanesenjak v zagledanosti v rože in v pridiganju pticam. Rekli ste, to je Božje delo. Ampak gotovo Bog spregovori v takem trenutku tudi po ljudeh. In kako recimo so doma sprejeli to vašo odločitev, da greste po prvi gimnaziji k frančiškanom v Kamnik? Pa mogoče kdo je bil pravzaprav vaš glasnik, no? Da ste slišali ta klic Boga? Mene je k frančiškanom, pa ne zato, da bi bil postal frančiškan, ampak zato, da bi tam pri frančiškanih ministrirala in brala berila. Me je k temu povabil moj sošolec v gimnaziji, Jernej, ki je že pokojni, zelo hitro je umrl za tumorjem v glavi. On se je potem poročil, je imel 2 hčerki. Jaz sem pa ostal pri frančiškanih. Odziv domačih so stvari sprejeli, mojo odločitev sprejeli zelo naklonjenost. Predvsem bi pa rad tukaj izpostavil držo moje mame. Takrat, ko sem odhajal k frančiškanom, ona je šla z mano, da sva skupaj nesla tisto prtljago, oče je bil v službi, tako da je v nekem trenutku te najine poti od doma do avtobusa, mi smo šli približno 3 km daleč, smo imeli do avtobusa, je rekla, sem vesela, da greš, ampak če boš spoznal, da to ni tvoja pot, potem pridi domov, veš, kje si doma. In mi je pustila to veliko svobodo, ki je vedno potrebno v življenju vsakega človeka, ko ti dajo prostost, da greš in hkrati pustijo odprta vrata, da lahko prideš nazaj. Ta potrditev v odločitvi in hkrati sprejemanje, če bo odločitev potrebno spremeniti, se mi zdi, da človeku da res veliko svobodo v odločanju. Brat, sestri, sta bili takrat že toliko, recimo, da sta vedeli, kam odhaja brat Stane? Saj pravzaprav še jaz nisem dobro vedel, kam odhajam. To je bil začetek neke poti. In oni so se tudi zavedali, da je to začetek neke poti. Verjamem, da niso vedeli vse prihodnosti in vseh podrobnosti, gotovo daleč od tega. Čeprav smo kot po rojstvu blizu skupaj, pa vendar je od mene do brata 5 let, se pravi, da je bil tam začetek najstniškega obdobja in takrat res ne razmišljaš o nekih daljnosežnih odločitvah, ki jih sprejema tvoj brat. Izhajate pa iz verne družine. Ja, smo bili verni, živeli vero, bili povezani s cerkvijo. Mama je silno rada pela na koru, bila cerkvena pevka in to je bilo njeno veselje
in tudi njeno razvedrilo pravzaprav skozi dolgo časa. Midva z bratom sva ministrirala, sestra je tudi potem pela na koru, tako da smo bili povezani z življenjem župnije. Kakšna pa je bila pot mladega Staneta od tistega trenutka, ko je vstopil v samostan v Kamniku, pa potem naprej? Potem je bilo dolgo šolanje, torej dolgo, relativno. Najprej gimnazija in matura, ki sem jo opravil v Kamniku. V tem času sem se dejansko potem odločil, da zaprosim za sprejem k frančiškanom, to je bilo še malo semenišče, in sem odšel v novicijat, v enoletno obdobje, v katerem se človek izolira od vseh drugih dejavnosti in se dejansko srečuje samo z Frančiškom, s frančiškansko duhovnostjo, zgodovino reda in pa svojo poklicanostjo. Je to res moja pot? Začneš od blizu spoznavati redovno življenje, dobiš redovno obleko, začneš živeti redovniški dnevni red in preverjaš skupaj z vzgojiteljem, mi mu rečemo magister, in z samostansko družino preverjaš, je to moja pot, ni to moja pot. Ko je bilo tega obdobja konec, sem leta 77 naredil prve zaobljube in prišel, oziroma 78, 77 sem začel novicijat, prišel v Ljubljano in začel študirati teologijo na Teološki fakulteti v Ljubljani. Vmes sem šel k vojakom leta 80 in bil tam eno leto, potem pa so prišle leta 84 slovesne zaobljube, 85 pa potem mašniško posvečenje in nova maša. Na kratko, ta moja pot. Če morda postavim vprašanje, kaj je bolj močno za Staneta Zoreta bilo, ali večne zaobljube ali izreči tisti duhovniški da? To se na nek način dopolnjuje, kajti v tej začetni vzgoji pri frančiškanih se odločiš, ali boš ostal brat neduhovnik ali pa želiš živeti potem duhovniško opcijo. Tako da sem se jaz ves čas te svoje rasti skozi leta vzgoje odločal za frančiškana in za duhovnika. Tako da tukaj ni bilo nekih močnih prehodov in močnih razlik. Kot frančiškan doživiš tisto polnost pri slovesnih zaobljubah, mi rečemo slovesne zaobljube, potem pa v mašniškem posvečenju pa tisto kronanje tvoje poti v odločitvi za duhovnika. Tukaj ni nekaj močnejše, nekaj šibkejše, vsako je silno močno v svojem redu. Če morda še samo za naše gledalke in gledalce, kje vse v Sloveniji živijo frančiškani? Torej v Sloveniji lahko vam naštejem, ampak naštevanje je lahko precej dolgočasno. Živimo na Primorskem, živimo tukaj v ljubljanski nadškofiji, živimo v novomeški škofiji, živimo v celjski škofiji in v mariborski škofiji. Potem smo pa navzoči še frančiškani naše province v Združenih državah in v Avstraliji, pa še dva brata v francoskih Gvajani kot misionarja. Bili ste tudi rektor Marijinega božjepotnega svetišča na Brezjah, bili ste tudi na Sveti Gori nad Novo Gorico. Frančiškani skrbite za ti dve Marijini svetišči. Za to na Ptujski gori mimogrede skrbijo pa minoriti. Minoriti, ja. Pa mogoče, kakšna je razlika pravzaprav med frančiškani, minoriti pa še kapucini, ki so tudi Frančiškovi manjši bratje, in kaj vam osebno pomeni Brezjanska Marija? Poglejte, danes so razlike pravzaprav razmeroma majhne. Imamo isto vodilo svetega Frančiška, ki ga je napisal v začetku 13. stoletja, leta 1223 je bilo potrjeno. Imamo iste spise svetega Frančiška,
tako da imamo zelo blizu svojo duhovnost, živimo po pravzaprav istih zaobljubah, nekoliko odtenkov je lahko v naših konstitucijah in statutih, se pravi v tej podrobnejši redovni zakonodaji. Tisto temeljno, kar je pa ves čas razgibavalo življenje znotraj Frančiškovih redov, je bilo vprašanje, na kakšen način in kako dosledno živeti za obljubo oboštva. Ste omenili minorite, ki se jim reče tudi konventuali, v teh romanskih jezikih jih vsi tako imenujejo, in že ime samo po sebi pomeni, da so bolj vezani na samostan. V primerjavi z observanti, kakor so imenovali to skupino manjših bratov, ki so pa bili za strožje življenje po zaobljubi oboštva in so se pozneje preselili v samostane, in tudi samostane so bili arhitekturno nekoliko drugačni. Kapucini so spet v isti želji biti čim zvestejši Frančiškovemu oboštvu in njegovemu duhu odnosa do oboštva nastali nekoliko kasneje, v 16. stoletju, in spet, če greste gledati mogoče 3 značilne samostane enih in drugih, pa boste začeli videti razliko. Ne vem, en Vipavski križ, kapucinski, en novomeški samostan, frančiškanski, pa mogoče en piranski samostan, minoritski, se vidi ta arhitekturna zgodba, ki govori o različnosti odnosa do konventa. Kar pa zadeva Brezjansko Marijo, ja, blizu mi je bila in nagovarjala mi je vera in zaupanje ljudi, ki so prihajali k njej. S kakšno preprostostjo in s kakšno neizmerno vero. To je včasih si nemo molitev doživljal, kako da prebija vesolje, tako močno je bilo to srečevanje vernika, njegove stiske ali pa njegove radosti z Marijo, in vse to te počasi oblikuje. Marijino svetišče na Brezjah ostaja pravzaprav en tak dom slovenskih vernikov, slovenskega vernika, kamor se res zateka v veselju in v žalosti, v stiski in v radosti. Res. Vem, da je en toliko kristjanov v tem našem slovenskem prostoru, ki svojo vernost živijo pravzaprav samo na Brezjah. In ne hodijo k maši, bolj ali manj tudi nekateri od teh ne hodijo k zakramentom, ampak mora pa priti 2-krat, 3-krat, 4-krat na leto na Brezje, res kot romar, k spovedi, k maši, k zakramentom, skratka, obiskati Marijo, sicer ne more živeti. A so zdaj ti ljudje verni, tako kakor bi radi mi duhovniki? Ne. A lahko rečemo, da so verni? Ne moremo. Srečujejo se z Bogom in svetim in z Materjo Božjo na ta način. Tako da Brezje dejansko nagovarjajo zelo veliko ljudi, tudi tistih, ki se v te naše sicer župnijske strukture vernosti ne vključujejo. In kdaj potem pride tisto prvo imenovanje za provincijala frančiškanov? To pomeni, če rečeva prvega med enakimi, ali kako? Pri frančiškanih ne gre za imenovanje. Pri frančiškanih so vse vodstvene službe voljene. Tako da mi izvolimo provincijala, vsi bratje province, v prvem krogu imenovanja ali predlaganja kandidatov, tudi v prvem krogu samih volitev volijo vsi bratje, potem pa ga izvoli samostan oziroma provincialni kapitelj, če ni izvoljen v prvem krogu. Tako da je to dejansko volitve popolnoma demokratične, kakor potem so tudi izvoljeni vsi hišni predstojniki, vsi ekonomi, vsi namestniki hišnih predstojnikov, vedno so tukaj volitve. Bil sem pa izvoljen leta 98, po 3 letih na Sveti Gori, kjer sem bil rektor Božjepotne cerkve in pa magister novincev. Sem vršil tisto službo, o kateri sem govoril prej, ko sem bil sam v novicijatu. Takrat so me bratje izvolili in dejansko je
provincial postavljen v skrb za vse brate. Njegova glavna naloga je varovanje bratstva, kar pomeni varovanje tistih temeljnih prvin, ki nam omogočajo, da ostajamo zares bratje med seboj, v teh naših medsebojnih odnosih in potem tudi v tem pričevanskem odnosu do ljudi. Še enkrat ste bili potem izvoljeni za provinciala. Je to, če rečeva tako malo posvetno, priznanje za človeka? Ne vem, če je priznanje. Gotovo, da ti bratje izkažejo neko zaupanje, verjamejo, da boš zmogel ob vseh pomanjkljivostih in slabostih, ki jih imaš, opravljati tisto službo, ki naj bi jo provincial opravljal. Je pa res, da se s tem, kako bi rekel, obzorje skrbi razširi. Dokler si v neki skupnosti, takrat je obzorje skrbi tista skupnost in ljudstvo, ki je povezano s tisto skupnostjo. Ko si provincial, se zbujaš z vsemi brati in tudi legaš z vsemi brati. Vedno jih nosiš s sabo, zlasti tiste, ki so bolni, ki so v kakršnikoli stiski. Tako da bi rekel, da se to obzorje skrbi in čutenje z brati razširi. Bili ste tudi predsednik konference redovnih ustanov Slovenije. Če morda malo pobrskate po kakšnih statističnih podatkih, koliko je redovnic in redovnikov v Sloveniji? Ja, poglejte, seveda moramo priznati, da se število manjša, ampak mislim, da je trenutno okoli 350 redovnikov v moških redovnih ustanovah in 550 sester redovnic v ženskih redovnih ustanovah. Se pravi, vseh skupaj nas je redovnikov na Slovenskem okoli 900. In recimo, koliko pa je teh redovnih skupnosti, jih je veliko, različnih? Ja, precej. Mislim, da je vsega skupaj okoli 35 različnih redovnih ustanov. Ne skupnosti posameznih, ampak redovnih ustanov, kot smo frančiškani, minoriteti, kapucini, jezuiti in tako naprej, do 35. Več ženskih kot moških? Več ženskih, ja, zgleda, da je Bog bolj ustvarjalen v ženskem svetu, kakor pa v moškem. S prvo adventno nedeljo se je pričelo leto posvečenega življenja, pa mi dovolite vprašanje, glede na to, da ste zdaj posvečeni v škofa, da opravljate nadškofovsko službo, ostajate še vedno redovnik ali to ni mogoče? Je mogoče, še vedno me vodijo naše frančiškanske statistike v tem eni posebni rubriki. Tudi ko sem odhajal s Tromostovja, so mi bratje dali ključ, da se zavedam, da sem tam še vedno doma. Seveda je pa kljub temu v spremenjenih razmerah. Moje mesto je le tukaj in moja služba je zdaj služba našim duhovnikom, vsem škofijskim, najprej tudi redovnim, ki delajo na področju pastorale v naši nadškofiji, in seveda Božjemu ljudstvu, ki je zaupano naši pastoralni skrbi. Leta in leta smo vas srečevali v rjavem, značilnem frančiškovem habitu. Ste ga zdaj zložili in pospravili v omaro? Ne, ni v omari, je obešen tako, da je vsak trenutek pri roki, da ga lahko še vedno oblečem in tudi ga. Vaše škofovsko geslo je kratko in vendarle odraža, se mi zdi, tisto, kar vi ste. Eno veselje, eno zaupanje v Gospoda, za katerim hodite. Kako ste ga izbrali? Na duhovnih vajah, v katere ste se umaknili? Ne, takrat sem ga že imel. Mimogrede sem ga izbral enkrat na našem samostanskem koru. Tako mi imenujemo prostor, v katerem samostanska družina moli. Tam sem bil zjutraj v premišljevanju. Vsako jutro imam navado vzeti v roke Sveto pismo in se zadržati ob nekem odlomku. In takrat se je pojavilo to geslo, ta misel apostola Pavla v
njegovem pismu Filipljanom in sem rekel, to je to. Bil je izraz Božje naklonjenosti. Sem začutil, to je pravzaprav vsa Božja zgodba s človekom, vse Božje prihajanje k človeku je namenjeno temu, da mu da veselje. Ne bo še moje geslo takšno. Torej, veselite se v Gospodu ne glede na to, ali prav zato, da prihajate na čelo ljubljanske nadškofije v zelo občutljivem, v zelo zahtevnem času. Zato veselite se v Gospodu, ker če bi tega Gospoda dali proč, potem ostane samo še veselite se in bi lahko tisto Pavlovo sporočilo močno zbanalizirali in dejansko se človek v različnih okoliščinah ali pa okoliščine niso vedno takšne, da bi se lahko veselil samo na tej, bom rekel, to svetni ravni. Ta presežek, ki ga pa prinaša Gospod, je pa trajen. Zato veselite se v Gospodu, ne glede na to, kakšni so časi. Tako kot Pavel pravi na drugem mestu, bodi prilično ali neprilično, ti ostajaj zvest svojemu poslanstvu, ti oznanjaj. In močno ste oznanjali vsem, tudi na svojem škofovskem posvečenju, prav s tem, svojo vedrino, svojo mirnostjo, svojo zbranostjo. Ste po naravi takšni? Včasih se tudi razjezim. Kakšen sem po naravi, veste, to bi bilo treba res druge vprašati, ki so z mano živeli in bi bilo najbolj zanimivi odgovori. Sam sem tiste ure posvečenja doživljal kot trenutke, ki jih živim z Bogom in ki jih živim s cerkvijo, z ljudmi, ki so z menoj, so povezani z mano. Tako da ne morem govoriti nič, ne o vedrini, ne o zbranosti, ne o mirnosti, ničesar tega ni bilo v meni. V meni je bilo, tukaj sem pred Gospodom skupaj z ljudstvom. In pravite, da to želite biti škof prav za vse ljudi. Kako boste to zmogli? Kakšno pot boste ubrali? Vse priložnosti, ki se bodo ponudile, bom skušal izrabiti. Eden od načinov je tudi ta, da skušam nobenemu od vas novinarjev, ki prosite za pogovor, reči ne. Da skušam vsakega sprejeti, se vsakemu pogovoriti, vsakemu povedati to, kar ga zanima in tudi tisto, kar želim sam sporočati preko teh pogovorov z svetom medijev. Potem bo tukaj polno priložnosti, tako tistih uradnih, kakor tistih, ki jih bom tudi sam poiskal, kadar bo možnost za to, za srečanje z ljudmi po župnijah, za srečanje z duhovniki, bodisi na njihovih srečanjih ali pa preprosto, da ga obiščem v župnišču. In pa mimogrede na ulici se rokuješ s tem, z onim, spregovoriš dve besedi, tako da mislim, da bo kar ta del biti z ljudmi dovolj priložnosti za to, da ga bom lahko živel. Je ljubljanska nadškofija potrebna prenove? Vse škofije so vedno potrebne prenove. Kakor je cerkev kot takšna vedno potrebna prenove, se je neko reklo že dolgo nazaj, Ecclesia semper reformanda, cerkev se vedno prenavlja. In takrat, kadar neka ustanova ali pa nek posameznik začne sam pri sebi razmišljati, da ni več potreben prenove, takrat je umrl. Lahko sicer še živi leta in desetletja, ampak v resnici je umrl, je nehal rasti, je nehal živeti. Tako da je, seveda je škofija potrebna prenove, ampak mislim pa, da ne nekih revolucionarnih posegov, ko bi vse postavljali na glavo, ne. V tem smislu pa ne. In boste poslušali ljudi, ki vam bodo svetovali, ali se boste bolj ravnali po tistem svojem notranjem nagibu, ali boste oboje kombinirali? Nujno je oboje kombinirati. Potrebno je slišati ljudi, kajti
sveti Frančišek, o katerem sva govorila, je rekel, poslušal bi tudi novinca, ki je včeraj prišel v red. Tudi po njem govori Sveti Duh. Odločitev mora biti pa potem moja. Na osnovi tega, kar mi bodo povedali ljudje, ki se na področja spoznajo, in na osnovi potem mojih spoznanj se bom moral odločati. No, dejstvo je, da je cerkev s tem finančnim polomom v mariborski nadškofiji kar zgubila ugled. Ali po vaše, glede na to, da ste redovnik, da ste živeli tudi za obljubo uboštva, ali premoženje sodi v cerkev? Seveda sodi. Seveda. Tukaj se mi zdi, da bomo morali stvari v našem razumevanju in pojmovanju narediti normalne. Poglejte, vzemimo v roke evangelij. Jezus je imel blagajnika, ki je skrbel za denar v skupini Jezusa in njegovih apostolov. Kar pomeni, da dejstvo, da cerkev ni zgolj duhovna ustanova, ni samo nekaj, kar bi bilo, ne vem, izven tega sveta, ampak je tudi ustanova v tem svetu, potrebuje sredstva za svoje delovanje. Na koncu koncev, vsak projekt, ki ga želiš izpeljati, potrebuje sredstva. Pomembno je, kako ta sredstva upravlja, in pomembno je, zakaj jih uporablja. Da ta sredstva upravlja v skladu z zakonikom cerkvenega prava, v skladu z evangeljskimi načeli, da je tukaj prisotna preglednost, solidarnost in etičnost, potem pa ni noben problem v premoženju, ki ga ima cerkev. Eno bolj pogosto postavljenih novinarskih vprašanj, potem ko smo izvedeli, da ste imenovani za novega nadškofa, je bilo tudi umeščanje verouka, pravilno umeščanje po vaše, bom ta izraz uporabila, ne v slovenske šole, ampak predvsem v ta slovenski izobraževalni prostor. Ja, tukaj se mi zdi, da gre za zahtevo pravičnosti. Ne? Dejansko ne samo katoliški starši, ampak starši otrok v različnih veroizpovedi skrbijo za versko vzgojo svojih otrok in zato žrtvujejo čas. Žrtvujejo tudi neka materialna sredstva. Tudi ti otroci žrtvujejo čas in si prizadevajo, se trudijo, ko gredo, če govoriva tukaj k verouku, za te različne dejavnosti. In se mi zdi, da je pošteno in pravično, da se tako napor staršev kot otrok ovrednoti. Me sprašujejo, ali zakonske podlage to omogočajo. Jaz pravim, tudi če ne, lahko poiščemo rešitve, ker je volja, se vedno najde pot. Samo če hočemo služiti človeku in biti pravični in pošteni do vsakega posameznika. Ampak si ne predstavljate, da bi župnijske učilnice ostale prazne, da tam ne bi... Bog varuj, nikakor ne. Ne silimo v šolske prostore, vsaj jaz tako razmišljam. Se mi pa zdi pravično ovrednotiti to, kar naši starši in naši otroci delajo in dosegajo. Povejte nam, gospod nadškof, koliko je za vas zgled papež Frančišek? Papeža Frančiška doživljam kot pričevalca. On ne govori o evangeliju, on ne govori o spoštovanju človekovega dostojanstva, on ne govori o spoštovanju človekovih pravic, on ne govori o ubogih iz naučenosti, iz knjig, iz akademskih razprav. On govori o vsem tem iz osebnega odnosa, on vse to dejansko živi. In zato se mi zdi, da je tudi tako močan v svojih sporočilih. On v resnici ljubi uboge in ga skrbi za uboge. On v resnici v središče, zaradi Boga, zaradi vere v Boga, postavlja človeka z njegovimi neodtujljivimi pravicami, ki mu jih nobeden ne podarja. Temu je dal Bog ob stvarjenju vsakega posameznega človeka
jih mu nihče ne more ne oduzeti, ne odobravati. Nihče nima teh zaslug in ne te moči. Treba jih je samo spoštovati in sprejemati. In prav zaradi te pristnosti, ker je vse to v njem, je njegova beseda tako močna, je dejansko pričevalec, ne samo oznanjevalec. Koliko vam bo nekako to njegovo življenje tudi nekoliko mogoče bolj skromno, kot smo ga bili pri papežih dosedanjih vajeni, vam osebno zgled? Tukaj vam bi rad povedal neko zgodbo, da papeži, tudi prejšnji, so včasih res lahko prihajali pred nas v vsem tistem ornatu. V sebi so bili pa to pogosto zelo preprosti in zelo skromni možje. In bi bilo zelo zanimivo, ne bom zdaj delal konkretne propagande, prebrati kakšno knjigo o Janezu Pavlu II., ki je sicer pred nas stopil še vedno v vsem tistem sijaju papeške zunanjosti, če tako rečem, ampak redovnice pa, ki so skrbele za njegovo garderobo in za njegovo gospodinjstvo, so pa videli, kako je bil v bistvu preprost in kako je živel ubogo. Osebno sam v sebi. In zato tudi nekemu škofu se mi zdi, da ni težko živeti ubogo sam v sebi, preprosto, skromno, kajti papež Frančišek, konec koncev tudi Jezus Kristus, nas vedno znova napotita biti z ubogimi. Ne samo govoriti o njih, ampak biti z njimi. Tudi na ta način, da veš, da, kako je rekel Frančišek, toliko smo imeli in več nismo hoteli imeti. Ne potrebujemo. To, da vas bo Frančiškova karizma zaznamovala in spremljala tudi v nadškofovski službi, ste mogoče dali slutiti z dvema tako zunanjima stvarema, in to je z vašo škofovsko palico, v kateri je tako zelo lepo umeščen Frančiškov križ, in pa tudi s pozdravom mir in dobro čisto na koncu slovesnosti. Ja, ta palica je dar mojih bratov, frančiškanov, in moram priznati, da tudi velika želja moje nečakinje je rekla, moraš imeti leseno palico, veš. Ta mir in dobro, to je pa nekaj, kar močno potrebuje ta naš slovenski prostor. Duša slovenskega človeka. Ne samo vernega, ampak vseh. Mir in dobro. In ta duša slovenskega človeka, posebej kristjanov, je nekako v teh prazničnih dneh res, vsaj v večini, mirna, spokojna ob rojstvu odrešenika. Kaj vam osebno pomeni ta dan? Božič. Božič je za nas duhovnike običajno dan, ko tisti napor adventa, priprave božiča, polnočnice, potem tudi božičnik maš nekoliko pojenja in lahko začne bolj živeti tudi tista njegova osebna pobožnost, osebni odnos do Boga, da se osebno sreča z jaslicami. Samo na sebi pa Božič kot takšen meni pomeni to zagotovilo, da Bog nikoli ne obrne hrbta človeku, ampak se vedno sklanja k njemu, k vsakemu posamezniku. Zelo me nagovarja to, da se naš Bog rodi v hlevu, čeprav mi včasih skušamo to pripisati hudobiji ljudi, pač da ga niso sprejeli. Jaz ne verjamem, da se Bog tako zelo pusti pogojevati z našimi slabostmi in grehi. Ne, jaz verjamem, da je Bog to izbral zavestno, zato da bi nam pokazal, prihajam k tebi takšen, kot si, da tudi ti v sebi odkriješ vse tiste temne plati, mogoče plati, ki se jih sramuješ in bi se raje obrnil proč. Ampak jaz prihajam zato, da v te tvoje temne plati prinesem luč, da v tiste prostore, ki se jih sramuješ, prinesem svobodo, da ti prinesem odrešenje,
To se mi zdi, da je tisto božje sporočilo v božiču takšnem, kakršen je. Hkrati pa preprost, nemočen, nikogar ogrožajoč, da se nikomur ni treba naprej bati, joj, kaj mi bo pa vzel. Prihaja, da daje sebe. Ob tem, morda samo kot asociacijo, sem se spomnila na to zgodbo, ki ste jo večkrat povedali o Bernardki Lurški, kako ni prišla prepričevati. Ja, Bernardka Lurška je, kako toliko drugih, v tistih prvih dneh po prikazanjih v Lurdu doživljala močno nasprotovanje in pritiske, tako strani lurškega župnika Peyramala, kakor tudi strani uradnih oblasti, zlasti en policijski komisar Jacome jo je zelo pravzaprav ostro, strogo zasliševal. In v nekem trenutku je Bernardka, ki je bila takrat stara 14 let, pasterica, to je bila vsa njena izkušnja in skrbnica za mlajše otroke, nepismena, francosko ni znala, pri prvem obhajilu ni bila, pri spovedi seveda tudi še ne. Skratka, zelo preprost otrok, izgovorila stavek: moja naloga ni prepričati vas, ampak moja naloga je, da povem. In to se mi zdi, da je tudi eno od sporočil, ki jih mora naš prostor oziroma naši ljudje na različnih nivojih, od tam, kjer se dva zakonca pogovarjata med sabo, pa do parlamenta, naučiti se, povedati. Mi hočemo vedno z vsakim stavkom, skoraj z vsako besedo prepričati. Verjamem, gospod nadškof, da ste nas kljub temu, da ste nam želeli povedati veliko lepega, v marsikaj tudi prepričali. Hvala Bogu, če je kaj tega uspelo. Moj namen ni bil prepričevati, povedati to, kar ste me vprašali, pošteno, tako kakor mislim. Pa verjamem, da si gledalke in gledalci v tem trenutku želijo tudi kakšne vaše čisto njim namenjene besede. Mogoče vam bi rekel tole. Kadarkoli se odločate, se odločajte v skladu s tem, kar spoznate, da je dobro. Ne v skladu s tem, kar se splača, ne v skladu s tem, kar je lažje, čeprav je skušnjava velika, da bi se na ta način človek odločil. Ampak samo odločitev za tisto, kar v svojem srcu in v svoji vesti spoznaš, da je dobro, samo ta odločitev postane rodovitna in samo takšna odločitev rodi potem tisti mir in zadovoljstvo v tvojem srcu. Zato vedno naj vas vodi to, kar spoznate za dobro. Hvala lepa, gospod nadškof, za vaš čas, za nocojšnji pogovor in naj vas res v obilju spremlja Frančiškov mir in dobro. Hvala lepa tudi vam in tudi vam veliko blagoslova v tem praznovanju, v teh prazničnih božičnih dneh in vedno. Prijazen praznični večer pa želimo tudi vam, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci. Nasvidenje.